Danes se začenja kampanja pred referendumom o družinskem zakoniku, ki bo 25. marca. Poleg civilne iniciative za družino in pravice otrok, ki je referendum zahtevala s podpisi več kot 42 tisoč državljanov, se v kampanjo vključujejo tudi gibanje za družinski zakonik in večina parlamentarnih strank. Zagovornike in nasprotnike je kljub številnim sistemskim rešitvam na področju družinskega prava že od predstavitve tega zakonika delira razširjena definicija družine in poskus izenačevanja pravic istospolnih parov s pravicami heterospolnih. Pred skupščino našega največjega telekomunikacijskega operaterja močno razburjajo izsledki izredne revizije poslov od leta 2006 do marca 2011. Revizija, ki sta jo zahtevala KAT in SOT, je pokazala, da je nekdanja uprava Telekoma oškodovala za več kot 21 milijonov evrov. Upleteni to ostro zavračajo. Pravniki načeloma ne nasprotujejo ustavnim spremembam, s katerimi bi poenostavili postopke za sestavo vlade. Bolj kritični pa so do morebitne uvedbe zlatega pravila v ustavo. V splošnem pa opozarjajo, da je ustavo treba vedno spreminjati z globokim razmislekom. Univerzitetni rehabilitacijski inštitut Soča je bil obveščen o lažnem zbiranju podpisov in denarnih donacij za svojo novo stavbo, pri čemer sodelujejo neznani tuje govoreči posamezniki. V Soči takšno zlorabljanje ostro obsojajo, saj neznanci na tak način zavajajo ljudi in blatijo ime inštituta. Ob tem opozarjajo, da inštitut za nobeno svojo dejavnost ali gradnjo ne zbira denarja med mimoidočimi na cesti. Primer so že prijavili pristojnim organom. Slovenske turistične kraje in znamenitosti je lani obiskalo 3,17 milijona turistov. Ti so ustvarili 9,24 milijona prenočitev. Število obiskov se je na letni ravni povečalo za 7%, prenočitev pa za 5,3%. Med turisti narašča število tujcev, ki prihajajo iz Italije, Avstrije in Hrvaške. Pozimi je največ turistov obiskalo zdravilišča in više ležeče kraje s smučišči. V mariborski dvorani Tabor bo danes nastopila svetovna godalna senzacija Tu Čelos. Čelista Luka Šulič in Stjepan Hauser bosta nastopila v sklopu programa Evropske prestolnice kulture in odigrala svoj železni repertoar svetovne glasbene hite, ki sta jih priredila za čelo. Za duo bo večerni nastop prvi samostojni koncert v Sloveniji. Vstopnice za dvorano Tabor, ki sprejme 3800 ljudi, so pošle že v začetku tedna. Koncert Tu Čelos je prvi večji mednarodni dogodek na področju popularne glasbe v okviru EPK. Nadaljevalo se bo po večini jasno vreme. Zjutraj bo še okoli ledišča, čez dan pa že od 13 do 19 stopinj Celzija. V nedeljo zjutraj bo pretežno oblačno, predvsem na jugu in vzhodu bodo kratkotrajne padavine, nato se bo od severa delno zjasnilo. Ob morju bo pihala šibka do zmerna burja. V ponedeljek bo sprva še precej jasnine, kasneje se bo pooblačilo. V dnevniku televizija Maribor ne zamudite. Bodo tudi v Pinusu v Račah zaradi likvidnostnih težav odpuščali? Novi spori na Mariborski univerzi. Fakulteta potrebuje kader, rektorat pa ga noče zaposliti. V dvorcu Betnava so na ogled umetnine posebne vrste. Patchwork ali kvilti. Bodite z nami ob 18.